Lepo pozdravljeni. Kot vsako leto smo tudi letos 1. maj praznik dela obeležili številnimi prireditvami po vsej Sloveniji. No, na predvečer praznika so po tradiciji zagoreli kresovi, sam praznični dan oziroma bolje rečeno jutro pa se je pričel s tradicionalnimi budnicami. No in če sem vam lani postregla z utrinki iz predplaninskega doma Košenjak, leto poprej, iz Kremžarjevega vrha, po domače Kremžarice, vas letos vabim, da si skupaj ogledamo utrinke praznovanja ob Ivarškem jezeru. Več sto glavo množico sta ob tej priložnosti nagovorila župana občine Raven na Koroškem, dr. Tomaš Rožen in občine Prevalje, dr. Matic Stasič. Na vse nas prisotne pa je počastil z obiskom tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Z nami domačinka, ki že tradicionalno praznuje 1. maj na Ivarškem jezeru, pa me zanima, kako se počutite, je letos kaj bolje kot lani? Letos enkratno. Lani je bilo bolj hladno, mrzlo, pa letos je bolj organizirano, več je govorov, vse je bolj pripravljeno, dosti je nagljeno, nič ne manjka. Lani pa ni bo paharja, pač tekno, vse je tudi bo v redu. Smo skromni, tudi s tem smo zadovoljni, samo da se nekaj dogaja. Ja. Kako pa vam je bil všeč njegov govor in pa njegov odziv na vse obiskovalce? Ja, je pač pahor kot pahor. Ma v redu govore, pač kega poslušaš, tega moraš pa vzeti. V redu je. Torej, vam je danes všeč tukaj. Kakšne pa opazite spremembe na Ivarškem jezeru v zadnjem času? Ja, sem bila pred enim tednu, 14. dnev je to, je bo še malo bolj tak del je, zdaj je pa lepo porihtano, še jezero je bilo, je pa še trava natr, tako da je kar lepo. Ja, v redu je, dobro, fajn vreme. Kaj pa odzivi gospoda Pahorja, so vam bili všeč, kako se je odzval na vse obiskovalce in pa njegov govor? Nekaj pa vem. Pač tako poprečno. Fajn je, danes nismo imeli kaj zadelati, pa smo šle z Špelo malo na pogledati, kaj dogaja. No? Sta se utegnile pofotografirati z gospodem Pahorjem? Nismo, niti videli ga nismo. Na splošno ocenjujem, spoštovani gospe in gospodje, da se razmere po zares hudi gospodarski in socialni krizi urejajo. Ampak urejajo se počasi, zlasti pa mislim, da se urejajo premalo premišljeno in tudi premalo strukturirano. V bistvu to pomeni, da uspešneje blažimo v zadnjem času posledice krize, slabše pa odpravljamo sistemske razloge, ki so nas pahnili v to krizo. Čeprav je vsem bolj ali manj jasno, da potrebujemo nekatere strukturne spremembe za trajnejše in vzdržno okrevanje, to pomeni tudi za delo, za zaposlenost, za višje plače, pri tem vsi skupaj oklevamo. Prosim, ne bom danes tukaj na tem prečudovitem kraju narobe razumljen. Tako kot vsi vi, sem tudi jaz zelo zadovoljen, da smo v lanskem letu dosegli gospodarsko rast, da se zaposlenost sicer skromno, vendar ustrajno povečuje, da se povečuje tudi konkurenčnost. Po 2 letih se je končno spet bolj simbolno kot stvarno povečala bruto plača. In kljub gospodarski krizi nam je tudi v tem obdobju uspelo ohraniti eno največjih stopenj socialne enakosti v širših mednarodnih primerjavah. Vendar, kolikor nam vsi ti in drugi ugodni podatki vlivajo prepotreben optimizem, bi se bilo potrebno izogniti neki zelo nevarni napaki. Zelo narobe bi bilo, če bi zelo napačno ocenili, da je najhujše dokončno že za nami, da so glavni problemi rešeni, in da se lahko prepustimo običajnemu ukvarjanju z vsakodnevnimi zadevami. To je zdaj, mislim, da največja skušnjava in nevarnost v politiki v tem trenutku. Njena največja priložnost v politiki pa je, da se v tem prelomnem trenutku, prav nasprotno, premišljeno in strukturno spremeni, počasi, premišljeno, vse tisto, kar bo v prihodnjih letih in desetletjih utrdilo trdnost demokracije, pravne države in ekonomije.
Delež materialno prikrajšanih se je v obdobju krize povečal. Zlasti pri starejših od 65 let, pri brezposelnih, občutno pa je večja ta materialna prikrajšanost pri ljudeh pod pragom revščine. Pod pragom revščine živi vsak deseti med nami. Najbolj zaskrbljuje podatek, da 52 tisoč ljudi, ki so zaposleni ali samozaposleni, živi pod tem pragom revščine. Približno enako število, 50 tisoč, je tudi otrok, ki živijo pod pragom revščine. Dejstvo, da je stopnja materialne prikrajšanosti in revščine v Sloveniji pod povprečjem Evropske unije, je samo slaba tolažba ali pa kvečjemu razloži, zakaj sploh še imamo opraviti z elementarno potrpežljivostjo teh ljudi. Dragi prijatelji, praznik dela ni samo tradicionalen, ampak je tudi zelo aktualen. Gre za vprašanje, koliko znamo, koliko zmoremo in koliko hočemo skupaj soustvarjati družbo, v kateri bomo imeli vsaj enake priložnosti vsi, ne glede na socialne in druge razlike med nami. No, naj se zdijo danes ti ideali še tako prazno zveneči, vendar le moramo kot skupnost, če hočemo obstati naprej, imeti neko temeljno idejo naše prihodnosti in ta ideja ostaja plemenita. Izkusili smo, da demokracija in tržna ekonomija sama po sebi še ne prinašata rešitev za vse probleme, še manj pa rešitve za vse ljudi. Ampak zaenkrat nimamo boljše alternative od te, da skušamo ta dostikrat nepravičen svet spremeniti v bolj pravičnega, spremeniti ga tako, da bo bolj znosen in da bo napreden za veliko večino ljudi. Ne jaz, ne vi, ne mi vsi skupaj nimamo odgovorov na vsa vprašanja sedanjosti in prihodnosti. Vendar se ne smemo nehati, končati, truditi, skupno iskati rešitve in odgovore na ta vprašanja. Hočem reči, da je v veliki meri prihodnost odvisna zlasti od nas samih. Za začetek in za konec, v bistvu je vse odvisno v veliki meri od čisto običajnih človeških odnosov. Zato ob 1. maju, prazniku dela, končujem s pozivom, da za največjo obzirnostjo spoštujemo eden drugega, se med sebojno budrimo, se skušamo razumeti v razlikah in jih skupaj presegati, če in kjer je to potrebno za skupno dobro. To je odgovornost te generacije, ki skrbi za to, da bi generacija za nami, generacija naših otrok, dobila v upravljanje boljši svet od tistega, ki smo ga mi dobili od naših staršev. Živel 1. maj! Dijaki Srednje šole Sloven Gradec in Muta so v tem šolskem letu v sodelovanju s turistično kmetijo Lešnik izvedli projekt Kmetija kot podjetje. Na okviru projekta so praktično uporabili v šoli pridobljena znanja, kar so prisotni dijaki na tej kmetiji ocenili kot dobrodošlo izkušnjo. No, zaključka projekta pa se je udeležil tudi predsednik Republike Slovenije. Ja, projekt Kmetija kot podjetje je izjemno široko zastavljen projekt tretjih letnikov srednjih strokovnih programov naše šole in pa prvih letnikov poklicno-tehniškega izobraževanja, ker je naša šola izjemno velika, ponuja široko paleto izobraževalnih programov, je tudi projekt tako široko zasnovan, kajti naša programska področja so področje okoljevarstva, predšolske vzgoje, lesarstva, gostinstva, turizma, ekonomije in pa trgovine. In če smo želeli seveda izvesti tako širok projekt, potem smo seveda morali izbrati eno konkretno kmetijo, kjer so lahko dijaki seveda na podlagi teoretičnih znanj, ki jih šoli pridobijo, okusili tudi praktična izkustvena znanja, ki so seveda izjemnega pomena za njihovo nadaljno poklicno kariero. Praktična znanja, kaj konkretno mislite po to terminologijo?
Lejte, konkretno, že ko sem naštel programska področja, pa če samo malo pomislimo o tem, kaj vse se da narediti z področja okoljevarstva na eni ekološki kmetiji, kaj se da narediti z področja predšolske vzgoje, animacije, otroku pridejo, družine na kmetijo, marketing z področja ekonomije, trgovine, da ne govorimo o celostni turistični ponudbi, da ne govorimo o kulinarikih ali pa naših lesarjih, kaj vse se da narediti konkretnega za eno ekološko turistično kmetijo, ki smo jo pač na Koroškem izbrali in tu seveda gre velika zahvala celotni družini kmetije Lešnik, da je bila pripravljena sodelovati z nami in pa seveda velika zahvala vsem mojim sodelavcem in pa dijakom in pa seveda čestitke ob tem velikem projektu, ki so ga uspešno zaključili. Projekta ste se lotili prvič, torej odkot vzgibi za to vrstni projekt? Ja, bom rekel, da je ideja za ta projekt nastala na vrh Pohorja, na Kopah, lani avgusta, ko smo na celodnevni konferenci sedeli in na nek način prišli do tega, da bi bila to ena dodana vrednost in pa ena stopnička više kakovosti dela naše šole, zato smo se ravno zato odločili, da pristopimo k temu projektu predvsem z namenom, da se dijaki naučijo, bom rekel, teh podjetniških kompetenc, kajti to smo vključevali v ta naš projekt, kajti lani leto 14 je bilo Evropsko leto podjetnosti in mi smo seveda to skušali izkoristiti, predvsem pa, kot sem že rekel, da dijaki pridobijo ogromna znanja, ko pridejo na trg dela, ker bojo to lahko s pridom izkoristili. Ste inicijator tega projekta ali je to zgolj dobra praksa? Ste kje opazili že to vrstni projekt? Smo inicijator, kajti bom rekel, da je možganska nevihta udarila v našem kolektivu, da smo se odločili za ta projekt in sem vesel, da nam je uspela. Koliko je trajal projekt? Celo leto, lani od avgusta pa vse do danes, ko ta projekt zaključujemo. Bilo je vloženo ogromno truda, ogromno dela, veliko mislinje in pa drave je preteklo v tem času na teh lokacijah, ko je naša šola tudi locirana. Ste imeli morda tudi kakšno podporo, recimo lokalno? Poglejte, ta projekt je tekel stroškovno predvsem v okviru naše šole in pa v okviru kmetije Lešnik, zato, kot sem že prej rekel, lepa hvala kmetiji in pa, da povdarim, to ni tekel ta projekt v okviru Erasmusa, ampak je to povsem v okvirih šole in pa kmetije. Glede na to, da ga zaključujete, kakšen občutek boste nadaljevali s tovrstnimi projekti? Mi bomo po zaključku tega projekta naredili konkretno evalvacijo. In se seveda potem odločili za naprej, postavili izhodišča zagotovo, pa se temu načinu poučevanja ne bomo izognili, kajti, kot sem že prej rekel, kakovost je na prvo mesto in to vrstno učenje, teoretično povezano z praktičnimi izkušnjami, je ključnega pomena za vzgojo in izobraževanje naših otrok. Kako ocenujete to vrstni način torej šolanja, da teorijo, neka teoretsko znanje podkrepite tudi s prakso? V bistvu je bilo zelo zanimivo, najprej pač nismo vedeli, kaj naj pričakujemo. Ko smo pa zvedli, v bistvu, kaj bomo delali, smo pa vsi bili pač zelo presenečeni, pa tudi zadovoljni s tem, pa smo šli veselo na delo. No. In kaj konkretno ste recimo delali? Ja, delali smo v bistvu sploh turisti, pa lesari, work story. Naprimer, turisti smo izbirali ideje, kaj bi lahko inovativnega delali na kmetiji Lešnik. Pa smo delali tudi zloženke, v katere smo vključili tudi, kaj smo naredili, a ne? Pa smo delali tete obeske, ne, da produkte, kaj bi lahko prodajali kot spominke. Pa tekno, v bistvu smo, veliko krat so naše dijakine tudi prišle sem, pred samim projektom, da so si malo ogledali, kako pa kaj bi lahko bilo, da smo lahko ideje združili. Torej recimo, če bi ocenili neko potencialno prihodnost, da bi v šoli nasplošno bilo tudi več prakse, ne zgolj teorije, kako ocenujete recimo takšne ideje? Ja, zdi se mi zelo koristno zaradi tega, ko dobimo veliko izkušenj tudi za naprej, ko bo dejansko treba upravljati različne projekte, da vidimo, kako se pripelje nekaj od začetka pa do same izvedbe do konca. Če bi vas nekdo vprašal, kaj ste se naučile novega v tem obdobju, ko ste bile na kmetiji, kaj bi recimo dejale? Improvizacije, da je vedno potreben plan B, pa ja, to večinoma. Morda še kakšna ideja? Organizacija verjetno malo bolj, ker na začetku je bil ful bolj zmedeno, da na koncu smo mogli pa vsi uskladiti tudi s profesori, tako dijake, ker profesori niso mogli sami vsega izpeljati. V nedeljo 10. maja, torej čez 3 dni, bodo v občini Mislinja nadomestne županske volitve. Kot sem vas že obveščala, so kandidati trije. Pod zaporedno številko 1 Bojan Borovnik, kandidat socialnih demokratov, ki trenutno opravlja začasno funkcijo župana. Pod zaporedno številko 2 Viktor Robnik iz SDS-a, ki je občino v preteklosti že vodil. No, pod zaporedno številko 3 pa s podpisi volivcev kandidira podjetnik Živko Jeseničnik. No, naj povem, da si pogovor z vsemi tremi kandidati
lahko še vedno v celoti ogledate v naši prejšnji oddaji. V torek in sredo pa je na občini Mislinja potekalo predčasno glasovanje za nadomestne volitve. No in tja se je odpravila seveda tudi naša ekipa. Volitve potekajo tule v občini Mislinja od 9. do 17. ure, torej do 5. popoldan. Včeraj je bila udeležba, kako bi rekla, se jih je udeležilo 11 upravičencev, 11 volivcev iz občine Mislinja. Danes do sedaj so bili že trije in pričakujemo danes, da bo udeležba tudi večja kot včeraj. Seveda pa nasplošno ne pričakujemo, bi rekla, tako velike udeležbe. Tudi tu, mislim, je vsako za vsake volitve je udeležba manjša kot na prejšnjih, ne? Je pa seveda odvisno od kandidatov, koliko bojo spodbujali svoje volivce, da bojo prišli na volitve. Jaz mislim, da kljub temu, da so samo županske volitve, da bojo, ker so trije kandidati, da bojo vsak svoje volivce pač spodbudo, volivci imajo pa tudi sicer, bi rekla, voljo oziroma to pač pričakujejo od novega župana, da bo seveda zastopil njihove interese tako, kot je potrebno. V nedeljo volitve v Mislini se boste udeležili volitev? Ja, se bom. Greste vedno na volitve? Večino. Že veste, koga boste volili? Približno, ja. Kdo je to, če smem vprašati? Robnik. Hvala lepa. Ja, morda le še to, zakaj vas je Robnik prepričal? Nisem z drugim govoril toliko, pa on je naš veteran, gasilc, pa bomo probali voliti njega. Ne? Posli za skakalico, ko mu recimo marsikdo učita, vas ne motijo? Ne moti to. To me pa moti. A ne? Če je to občinsko, je občinsko. Ne more eden človek sam vse to imeti v rokah. A ne? Ampak kljub temu vas je torej prepričal? Ja, še kar. Boste šli voliti? Sigurno, to je naša dolžnost. Torej gledajte vsako leto? Vsako leto gremo, ja. Pa morda že veste, koga boste volili? To je pa po moji odločitvi. Aha. To pa ne bi da izdal. Me vas zanima kljub temu, kaj pa recimo cenite pri županu? Kaj upoštevate, ko grete na volišče? Župan mora biti recimo za vse isti, enaka, ne? Uh-huh. Da se kaj se dela, da se ne dela na samo eni strani, da se dela po celem okraju, a ne, po celi občini. Pa imate takega kandidata med tremi? Ja, jaz ja imam. Kaj, kakšen pa mora biti dober župan? Torej, kaj upoštevate, ko grete voliti? Prej gospod rekel, pošten pa, da ne krade. Ja, pa da naredi kaj za našo občino. Pokojni župan je bil takšen? Ja, je bil. Morda lahko vprašam, koga boste volili od treh kandidatov? Ali bi želeli obdržati zase? Ja, ne, ja. To pa ne bi rada povedala. Dobro. Imam pa izbran ga že. Lepo. Ja. Pa je bila težka izbira? Ne. Ne. Kaj pa vi, gospod, imate že tudi izbranega kandidata? Ja, isto, isto. Ja. Samo ne bi povedal, kdo. Ja. Boste odšli na volišča? Ja, gotovo. Grete torej vsako leto? Običajno, če se le da, ja. Kakšen pa mora biti dober župan? Oziroma, kakšne preference sami upoštevate, ko volite za župana? Bom rekla tako, kot pravi moja mama, predvsem to, da tudi naredi kaj dobrega za naš kraj. Pa je takšen med tremi kandidati? Ja. Lahko vprašam, torej, komu boste dali svoj glas? Ne bi še povedala. Dobro, boste pa vsekakor v nedeljo se izjasnili, ne? Ja, to pa gotovo. Torej, v nedeljo boste odšli na volitve? Ja. Grete vedno, ko so volitve? Ja. Pa že veste, koga boste volili? Jo pa, bomo videli, ne? Tako da se še niste odločili? Ne. Kaj pa recimo morajo biti tiste kvalitete, da je župan dober župan? Kako bi to rekli, ne vem, da bi pač bolj za krajane, kot pa za kaj drugega. Ne? Ko pa za osebno korist? Ja. V nedeljo volitve? Ja, grem na volitve. Se jih bom sigurno udeležila, ker je treba župana imeti enega fajnega. Ne bom povedala, kjer ga bom volila, bom pač ta pravega zvolila, tak da bo naredil za vse tri okraje, tudi za Kozjak, za Dolic, za Dolže, za Završe, za Mislinjo, da bo pač posod nekaj naredil. Tak da, pač hočemo imeti fajnega župana. Tak glavno, da je za krajane dober,
pa da izrihtaj nekaj. Pa drugače hodite redno na volitva? Redno, redno. In tudi v nedeljo bo tako verjetno? Veš da. Imamo soseda, župana, pa veš da moramo jeti voliti. Torej, v nedeljo so volitve, boste odšli? Veš da, to pa tako. Grete vedno? Sem še zmeraj šel. No. Tak, dokler bom me noge nesle, bom še živ. Ja, grem. To je obveznost, to je vsajega državljana, veliko obveznost. Ja, kako pa voliš to, pa vsajega posamezno bolj odloča, kako mu paše. Po čem pa vi ocenujete, recimo, ko se izbirate, kdo bi bil župan? Kaj gledate pri kandidatih? To pa zelo težka stvar, ker... Seveda, tako je, robnik, tistega tako poznam osebno, jeseničnika tudi osebno poznam, edino onega iz borovnika, pa ne. Kaj pa mislite, da je zemljino v tem trenutku najbolj pomembno? Kaj je recimo projekt, ki bi ga vi izpostavili, da bi je bilo pomembno? Najbolj pomembno je tule ena menza, da bi lahko starejši ljudje šli na svoj obrok, tako veliko taki, da eden top obrok mu je že za en dan. Ja, to pa v mislini najbolj manjka. Pa se mi dolgo že borimo za to, pa še nismo do tega prišli. Torej, boste odšli v nedeljo na volišče? Ja, bom šel. Grete redno voliti? Redno. Kaj pa recimo manjka v tem trenutku v mislini? Kaj recimo vi pogrešate? Pogrešamo veliko stvari, sam daj. Prioritete, cercmo cesta, pa še nekaj takih stvari, ko so infrastrukturnega, a ne. Jaz tudi pogrešam, rečmo, da bi bilo kakšno dostopno stanovanje za težje pokretne ali pa kaj, a ne, da bi občina malo gledala, da bi tudi v te smeri mogoče kaj naredila, a ne. Ko tudi starejših ljudi je dost, ko bi mogoče jim prav prišlo, da bi bila ta možnost, da bi se lahko mogoče kako stanovanje tako najdelo, a ne, da bi bilo dostupno. Jutri, 8. maja, bo od 9. ure dalje v centru Slovengradca potekalo tradicionalno praznovanje Dneva Evrope. In že 10. leto za povrstjo bodo seveda v ta namen priredili in izvedli projekt Evropska vas, v katerem sodeluje kar 30 vzgojno-izobraževalnih zavodov z Koroške. No, nosilec projekta Evropska vas za Koroško je druga osnovna šola Slovengradec, kamor se je po informaciji odpravila tudi naša ekipa. Seveda me najprej zanima, kaj je namen oziroma kakšni so cilji tega projekta. Projekt Evropska vas spodbuja učence, da spoznavajo zgodovinsko, kulturno, geografske značilnosti drugih držav in da se spoznajo tudi z njihovimi političnimi strukturami in torej z vsemi dejavniki v posameznih državah. Brško ne, vsa ta spoznanja in nova znanja botrujejo tudi k nekemu inovativnemu pristopu k učenju. Tako je, učitelji že na začetku šolskega leta nekako usklajujejo delo, bi rekla tako po vertikali, od 1. do 9. razreda in tudi medpredmetno poučevanje. Mi temu namenimo tehniške dneve, da tam otroci tudi ustvarjajo, izdelujejo izdelke na to temo in da lahko potem tudi v mestu na stojnicah to predstavijo. Torej se spoznava vse države Evropske unije, torej tudi tiste na novo pristopne? Spoznavajo vse. Recimo sedaj na novo pristopne so bile Hrvaška, tisto je naša šola že lani spoznavala, ostale šole pa tudi vse te države spoznajo, najbolj pač tisto državo, katero tisto leto zastopajo. Pa ste morda recimo v vseh teh 10 letih opazili, da otroci preferirajo kakšno državo bolj kot morda katero drugo in seveda, okolikor mi boste dejali, ja, me seveda zanima, zakaj mislite, da je temu tako in seveda katere so te države? Ja, zelo ljube so jim recimo bližnje države, kot je Hrvaška, že zaradi morja in nogometa, potem Velika Britanija, Irska, predvsem jezik in tudi recimo bi rekla na kulturnem področju pevci in tudi Španija, njihov ples, temperament, to jim je zelo všeč in se tudi bolj nekako vidijo v teh državah. Konkretno recimo področja, če bi lahko našteli, ko spoznavajo neko državo, kaj torej konkretno spoznajo? Nekaj ste že omenili, pa vendarle. Vsako državo spoznajo bolj geografske značilnosti, potem tudi njihov jezik,
kulinariko, to jih zelo zanima, da recimo na višji stopni tudi pripravljajo različne jedi, poizkušajo, potem tudi recimo umetnost, nogomet, športne stvari, bolj na tem področju. Kaj pa, koliko časa dejansko vsi ti otroci od prvega do devetega razreda, če sem pravilno razumela, torej vsi sodelujejo, koliko časa pa namenite torej temu projektu oziroma ne nazadnje spoznavanju neke države? Ja, mi spoznavamo državo celo šolsko leto. Temu namenimo pri pouku že velik poudarek in kot sem potem dejala tudi pri tehničkih dnevih, tako pri, bi rekla, pri, na razredni stopni, pri spoznavanju okolja, pri matematiki, vse posod se nekaj navezuje na državo, ki jo spoznavamo. Pa potem celot, vsi učenci druge osnovne šole tematizirajo okoli ene države ali po razredi vsak svojo državo? Ne, cela šola letos spoznava Slovenijo bolj podrobno in na vseh področjih od prvega do devetega razreda je velik poudarek bolj na intenzivni, bi rekla, spoznavanju te države, višjih razredih bolj podrobno, geografsko, zgodovinsko, na nižjih razredih pa bolj, recimo, kako je Slovenija v Evropski uniji, denar, geografske značilnosti v primerjavi z drugimi državami. Brško ne, se tudi učitelji pri vseh teh projektih dosti naučite, pa naj vas poprašam, kar v tem trenutku ste morda izvedeli v Sloveniji kaj, kar še do sedaj niste vedeli, če ravno se to učiteljice ne povraša, ne? Veliko takšnih šek in navad, ki jih mogoče poznamo samo na Koroškem, tudi z drugih pokrajina, ne, recimo prek Murja in tako naprej, smo potem so otroci znali povedati marsikaj ali kaj se je godilo včasih, kakšne igre so se včasih igrali starši v Sloveniji, kakšne se pa danes. Tako da je to kar zanimivo. Menite, da posledično torej spoznavanje vseh teh ostalih držav Evropske unije doprinese tudi k zavedanju oziroma ne nazadnje tudi k dvigu lastne kulturne identitete? Ja, jaz mislim, da ja, ker zmeraj poudarjamo ne, v Sloveniji, čeprav v Sloveniji živijo tudi drugi narodi in narodnosti, da se oni tudi zavedo svoje kulturne dediščine, Slovenci svoje in da vidimo, kje smo potem v Evropi. Druga osnovna šola, kot sem na začetku dejala, je torej koordinator tega programa Evropska vas, seveda za Koroško, pa me zanima torej, kakšni so bili pogoji za ta dosežek, kako je druga osnovna šola torej postala koordinator? Ja, bi rekla nekako po spletu okoliščin, prejšnja šola, ki je bila koordinator, je rekla, da predlaga neko drugo šolo, da se nekako šole menjavamo v tem delu, ker to je kar velik zalogaj, da je šola kot koordinator in smo potem bili mi, to je tudi v interesu mestne občine Slovengradec, da se ta projekt ostane v Slovengradcu in da lahko nadaljujemo delo, ki ga je recimo začela šola že pred nami. Moram pa poudariti, da letos je velik poudarek tudi 70. obletnici konca druge svetovne vojne in da bo slovesnost, otvoritvena slovesnost tudi temu namenjena in da so povabljeni tudi ostali gostje, veleposlaniki in upam, da se bo te prireditve udeležilo tudi veliko naših domačinov, prebivalcev, otrok, ki bodo spremljali ves ta potek. No, za konec pa le še vabilo in sicer Studio A vas v sodelovanju z Mladinskim kulturnim centrom Slovengradec vabi na predstavo Čakajoč Godota, ki bo v MKC-ju, torej v Mladinskem kulturnem centru v soboto 9. maja ob 19. uri. Pred nami, kot kaže, je pester vikend od praznovanja Dneva Evrope pa do predstave. Tako da doslednjič le še srečno.